No, glede tega imamo v zakonu o poslancih opredeljeno, da so možne izjeme, ampak v obliki enopetinskega dela, gre pa predvsem za vprašanje znanstvenega dela. In ukolikor bo gospod Mišič nastopil funkcijo predsednika uprave, pričakujem, da seveda, da bo mandatno volilna komisija ugotovila, da gre za neizdržljivost. Hkrati si pa seveda tudi sam dejansko ne predstavljam, da bi lahko kot petinsko delo poslanec vodil tako veliko gospodarsko družbo. Govorili smo pred kakšno minuto z gospodom Mišičem, pravi, da gre v bistvu za nekakšen nasvet njegovih prijateljev, naj v vmesnem času, ko ni jasno, kaj se bo dejansko zgodilo na izredni skupščini Luke, ali bo šef ali ne bo šef, pač naj si ohrani priprta vrata v državnem zboru. Je za vas to dopustno? Torej, glede državnega zbora je, kot sem podaril, zelo pomembno, da delujemo v polni sestavi in to je zagotovljeno. Dejstvo pa je, da ukolikor bo gospod Mišič odlašal s svojim statusom do 23. septembra, bo neko vmesno obdobje, ko ne bo ne v vladi, ne v državnem zboru, tako da je pa seveda to potem popolnoma njegova odgovornost, ali se s tem strinja ali ne. Kakšno je mnenje parlamentarne pravne službe glede tega, da bi on neprofesionalno upravljal funkcijo predsednika uprave Luke Koper, po drugi strani bi bil pa poslanec? Torej, glede mnenje, ne samo zakonodajno-pravne službe, ampak sicer želim ponovno poudariti, da je možno upravljati enopetinsko delo kot poslanec za področje, na področju znanosti in če nastopiš funkcijo, vodilno funkcijo v gospodarski družbi, predvidevam, da bo tudi mandatno volilna komisija ugotovila, da to nikakor ni zdržljivo. Kakšno je vaše osebno mnenje o tem ideji? Torej, moje osebno mnenje je takšno, da je nemogoče upravljati funkcijo poslanca in predsednika uprave Luke in ne samo zaradi obsega, pa tudi narave dela. Vidite to samo kot en manevr gospoda Mišiča, da si pusti pač odprta vrata v parlament, če ga pač zamenjajo nadzorniki novi? Torej, zagotovo je to vmesno obdobje tisto, v katerem se morajo tudi ta vprašanja razrešiti, kako bodo potekala, pa seveda niso odvisna od državnega zbora. Za nas je pomembno, da delujemo v polni sestavi in da si seveda ne odpiramo vprašanja, ne, ali smo nekomu omejili upravljati delo poslanca ali ne. Tega vprašanja dejansko v tem obdobju po tej dinamiki, kot sem je predstavil, ne bo. Kako pa tudi se zdaj ni postavilo to vprašanje, ko je bil državni sekretar, v bistvu, zakaj se ni odpovedal v bistvu funkcije poslanca v tem času? Zakaj se to vprašanje ni postavilo? Torej, njemu je začasno mirovala funkcija poslanca, ko je upravljal funkcijo sekretarja in v tistem trenutku, ko nas je vlada seznanjala s sklepom, da mu preneha funkcija sekretarja, mu ta status seveda preneha. Vendar dejstvo je, da ne postane ponovno poslanec, dokler se državni zbor s tem ne seznani. Se pravi, po vašem to nezdružljivost obeh funkcij naj bi pa mandatno volilna komisija prav tako ugotovila še pred 23. septembrom? Jaz upam, da bomo dobili takoj ali bo podpisan akt, na podlagi katerega recimo gospod Mišič nastopi to funkcijo, bili seznanjeni kot državni zbor in da bo seveda tudi temu primerno na podlagi tega akta stekel postopek in mislim, da tukaj ne bo nobenih dvomov. Nezdružljivost pa nastopi za prevzemom te funkcije, ne za imenovanjem na funkcijo. No, v vsakem primeru potrebujemo akt, iz katerega je razvidno, da je prevzel odgovornost za nastop te funkcije in pričakujem, da bomo seveda tudi s tem seznanjeni. Sicer pa državni zbor ne nastopa v teh postopkih in ko bomo tak akt dobili, bomo seveda sprožili ta postopek. Zdaj se nekaj vprašal, formalno bo on poslanec postavil šele 23. če bo držal vaš scenarij, ne? In šele potem se bo ne sploh mogoče ukvarjati s vprašanjem, ali se mu odzame mandat, ne? No, mandat bi automatsko. Torej, v mestnem obdobju lahko kolegi odloči, da se skliče tudi izredna seja na to temo. Ukolikor bo tak predlog podan, bo seveda izredna seja sklicana. Sicer pa do 23. gospod Mišič ni poslanec, če pa ne bo se vmes nič spremenilo, bi rekel, pri njegovih obveznostih, ki jih ima predvidene, seveda lahko ostane poslanec naprej, ko se to ugotovi na seji državnega zbora. Kaj je on danes potem? Prosim? Kaj je on potem danes? Torej, danes lahko rečemo, da ni več zaposlen v vladi, da ni zaposlen v državnem zboru, verjetno pa je neko prehodno obdobje, ki ga bo pač morala vlada reševati, dokler ponovno ne postane
poslanec. Bi bilo treba to področje nezdružljivosti, še zlasti z gospodarskimi funkcijami poslanca, urediti v bodoče v zakonodaji? Po mojem mnenju je ta nezdružljivost jasno dorečena, tako da po mojem mnenju tukaj ne bi smelo biti dilem. Kako pa to, da za politične funkcionarje potem ta nezdružljivost ne velja, za gospodarske funkcije pa ja? Ne? V bistvu, če je državni sekretar, potem mu miruje status poslanca, če pa gre za predsednika gospodarske družbe, pa ne miruje? No, pogledajte, gre za povsem dve različni nalogi, ki jih upravljaš. Eno je, ko greš kot poslanec na javno funkcijo v vlado, drugo je, ko se odločiš, da prestopiš v neko pridobitno dejavnost, in seveda to je kategorija, ki zagotovo ni združljiva s funkcijo poslanca. To se pravi, po vašem uči razlagi bi on lahko ostal poslanec samo, če se preden bo nastopil odpove funkciji predsednika uprave. Tako je, okolikor bomo imeli kakršenkoli dokument, iz katerega bo razvidno, da je sprejel to obveznost, so podani razlogi, da se je državni zbor seznani tudi o nezdružljivosti. Če pa teh razlogov ne bo, lahko ostane poslanec. Je zdaj, če špekuliramo, ta papir zapisnik prima predaje, ki se zgodi v četrtek, petek, ali gre dejansko za pogodbo o zaposlitvi v Luki Koper? Kaj je zdaj to? Torej, pogodba je zagotovo tisti akt, iz katerega je razvidno, da je prevzel te obveznosti. Dobar dan. Ja. Glede na večkratno vprašanje, ki sem jih dobival tekom dopodneva, ali se gospod Gašper Mišič vrača v državni zbor, lahko zdaj seveda rečem, da v resnici to ve samo on. Ker v resnici z jutrišnjim dnem, vkolikor danes seveda ne bo podal svoje odstopne izjave, bo mandatno volilna komisija ugotovila, da se njemu ponovno aktivira poslanski mandat. Seveda ta poslanski mandat postane aktiven šele na prvi naslednji redni seji, kar pomeni konec meseca. In seveda tukaj se pa postavlja vsem popolnoma enako vprašanje. Kaj pravzaprav se je gospod Gašper Mišič odločil? A misli biti predsednik uprave Luke Koper ali misli biti poslanec državnega zbora? Sam osebno moram reči, da sem več dni se z njim pogovarjal in ga nagovarjal, da ne konča to agonijo z svojim odstopom, če misli resno, da bo seveda opravljal funkcijo predsednika uprave oziroma tako, kot se je sam odločil, da misli delati v gospodarstvu in da se je odločil, da ni več v politiki. Ta hip je dejstvo z eno nogo v politiki in z eno nogo v gospodarstvu. Imela sta menda nek dogovor, da naj bi včeraj prišel dejansko podati to odstopno izjavo, pa ga potem ni bilo. Ma, jaz ga čakam še danes v resnici, ne? Tako da v resnici včeraj se mi je upravičil, da je bil zaseden in rekel je, da bo prišel v sredo, v sredo sem rekel, da bo MVK že odločil svoje in potem je rekel, da mogoče pride danes. Tako da jaz sem v službi, če bo prišel, nam bo vsem skupaj skrajšal te muke in zelo jasno povedal, da želi delati v gospodarstvu. Kaj mu boste vi sporočili? A kako, prosim? Kaj mu boste vi sporočili? Jaz sem sporočen že ves čas, da če misel in glede na vse splošno znano dejstvo, da je bil izvoljen za predsednika uprave, bi v resnici tisti dan mogel še odstopiti kot poslanec. Zdaj, če gremo, približno pol ure je stara Mišičeva misel, da je to nek nasvet njegovih prijateljev, naj se v mestnem času, ko ni jasno, kaj se zgodi na izredni skupščini Luke, ali bo dejansko šef dlje časa ali ne bo, pusti priprta vrata v državnem zboru. Gospod Weber v avli pa je napovedal, da mu preneha mandat, če dobite recimo njegovo pogodbo o zaposlitvi v Luki Koper. Ne? Seveda scenariji so tu različni. V petek lahko zgolj podpiše primopredajni zapisnik, Luka nekoga pooblasti, da vodi do izredne skupščine podjetja. Skratka, dejansko ima možnost, da nekoliko izigra zadevo in se vrne med poslance. Če gospod Mišič misli resno, se ukvarja z gospodarstvom, bo mogel najprej poskrbeti za mir za svoje delo.
To bo lahko naredil tako, da bo odstopil kot poslanec in vsi vi se ne boste več ukvarjali z njim. Vsaj ne, kar se te tematike tiče. Sam osebno sem pa prepričan, da te špekulacije in igrice, upam, da se jih res ne gre, ker če se jih gre že na začetku, potem dvomim v vse tisto, kar resno govori in misli, da misli resno delati. Če se odpove te karieri v gospodarstvu, a bo še dobrodošel v poslanski skupini, ki jo vodite? Glejte, če, na to se preprosto ne da odgovarjati, ker jaz bom vse v teh stvarih in v teh vprašanjih ukvarjal takrat, ko bo on prišel nazaj v poslansko skupino. Glede na to, da z njim govorim že vsak dan in ko mi je postavil isto vprašanje, ali se bi ga veselili ali ne, sem mu odgovoril naslednje. Seveda verjamem, da ni šizofrena oseba, da en dan govori tako in drug dan drugače. Jaz sem prepričan, da misli resno, če gre v gospodarstvo, torej ne bo v gospodarstvo. Ne? Sploh ne računam na to, da prije v državni zbor. Če bo ta mandat trajal samo mesec, pa dva? Ne, čakajte, tako pa ne gre. Ne? Ne moramo se zdaj malo zmišljavati, pa mesec, dva biti malo predsednik uprave, pa malo spet biti v poslanc. Zdaj, to je neresno, ne? Neresno do kogarkoli. Kakšno sporočilo dajemo ljudem? Ne? Če si se odločil, da misliš kandidirati za predsednika uprave Luke in to je bil izvoljen, kot vidim, na nadzornem svetu, potem je stvar več kot jasna. Tisti dan bi mogel odstopati in nam vsem skrajšati muke, da se ukvarjamo z delom, ne pa z njim. No, so pa ti njegovi manevri na nek način zaščitni znak osebe, ki kot svojo glavno referenco tudi v Luki Koper navaja neko uporništvo, samorastništvo in tako naprej. To pa je prepoznat v tem, ne? To ste rekel vi. Jaz mislim, da je skrajni čas, da to konča. Ne, to spet razlagate vi. Jaz ne vem, kdaj se bo njegov mandat končal. Njegov mandat v državnem zboru, jaz lahko samo v državnem zboru govorim. Jaz ne vem, kaj se tam dogaja. V državnem zboru se njemu mandat konča tisti trenutek, ko to potrdi državni zbor. Ali, če odstopi takoj sam. Zakaj mu poslanska skupina enostavno zagrozi z izključitvijo? Če še ni poslanc. Ne gre to tako, ne moramo se tako pogovarjati. Ne. Najprej se mora neko dejanje zgoditi, veste. Ne moram jaz nekomu nekaj delati. Ne na zadnje, končni fazi, on je bil izvoljen poslanec in to direktno v parlament in njegova pravica je in prav zato je ta institut tako narejen, da mu nihče, ko bo upravljal kot poslanec svoj mandat, ne more se z njegovim mandatom igrati. Ste danes kaj govorili tudi o kandidaturi gospoda Jankovića? Ne. Da, smo imeli na dnevnem redu 20 zakonov, ki nas čakajo v državnem zboru. To je vse. Hvala lepa.